Unisex. Čekaj, ti imaš. A greva seksat? Ja. Zelo leto smo skupaj, pa še kar mi je hudo težko. A bi ti zase rekel, da si smešan tip? Ja. Nisi. Nova sezona serije... Ja, mater, lenajo zdaj. U dvoje. Vse epizode si lahko ogledaš na Max. Zadnji del bo še pogledal. Ekskluzivno na Voyo.